pomemben je pogum, tako kot je bil pomemben pogum v času, ko je nastala ta država. Sej, potem pa ta pogum potegne za sabo množice ostale in potem pravijo, da smo na pravi strani zgodovine. Ker jaz pravim, če ne bi takrat poguma imeli in src, ki so bila v ritmu zdravljice, morda bi še danes po njej hrepeneli in še bi tičali v gnezdu krivice. Edino ste šli, takrat smo naproti, ni bilo vojske, ni bilo sile, ki bi nam prekrižala sanje na poti. Sanje, ki so se takrat nam zgodile. Bili so močnejši, a niso zdržali, saj ni bilo sonca na njihovi strani. Imeli so vest, ki je niso oprali, mi pa imeli smo zvezde na dlani. In to je razlika. Jaz pravim, hvala vsem tistim, ki za domovino življenje so dali, da mi bi živeli, ker kdo bi nam razlagal nam zdaj zgodovino, če ne bi takrat poguma imeli. To je en primer. Ja, to je ena izmed pesmi iz zbirke Skupaj. Kaj je dežela? Država je lahko je politika, odnos do oblasti, do opozicije, si kritičen. Domovina pa nekaj v srcu. Na domovino skoraj ne moreš biti jezen. Ker to je dežela najlepšega imena, v akordih najbolj strastnih not. In srcu najbolj dragocena, po njem zdrsi kot bel labod. Pogrešam jo, ko grem na tuje. Vesel sem, ko se vrnem k njej. In kadar v prsih je najhuje, njen angel vleče me naprej. Povezan z njo sem v zlate mreže in ona mi razblinja dvom. Kemija njena me doseže, kjerkoli sem, kjerkoli bom. Dežela najlepšega imena. Ljubezen skriva se v njem, ostane trdna in klena. Daj pridi mi v objem. A ja, kdo je domoljub? Kdo je domoljub? Moja razlaga tega pojma. Kdor je domoljub, le ljubi domovino. Ne pušča na cedilu je, ko klecne kdaj s koleni. Še bolj takrat zadiha njeno angelsko bližino, da strumni, kakor prej, postanejo koraki njeni. Kdor je domoljub, zna videti čez planke. Odprtje in spoštuje tuja sonca in pomladi, ne pusti ujet nacionalistične sezanke, ki antidomoljubi nastavljajo moradi. Kdor je domoljub, še ni zaradi tega s politiko v spregi na tej ali oni strani, čeprav obraz nastavi, ko ga kdo okrega, do čigar interesi so že zdavnaj razprodani. Kdor je domoljub, se s tem ne napihuje, ker to je nekaj, kar v srcu nosi po gričih in dolinah naših, in ko gre na tuje, cvetov morje pod svojimi koraki tam natrosi. Mi imamo res objektivno gledano, pa ne me kdo demantira, lepo deželo, domovino. To vedo povedati, veste, kdo zna to povedati? Anketa je bila med tujimi diplomati, ki so že vse izživeli, videli, ki nimajo nobenih finančnih težav, bi si za jesen življenja izbrali Slovenijo. Tle je ena velika prednost. Majhnost ob enem dodatnem pogoju raznolikosti. Vse imaš in zaenkrat stvar, ki bo ključnega pomena v naslednjih letih, desetletjih, to je varnost. Varnost. In mi se ne zavedamo, kaj je to. Vse, če ti je nekaj dano, se sploh ne zavedaš.
Zakaj se ne zavedamo? Ker nam ne pustijo, da bi se zavedali. Ker je več v učbenikih za 9. razred o oktroirani ustavi 6. januarski kot o nastanku slovenske države. Ker to ni materija na maturi, ker je potisnjena v konec maja, ko se že pripravljajo za druge stvari. To je neverjetno. A se zavedamo sploh, kaj imamo? A se zavedamo, da to pač ni kar tako? A se zavedamo sploh, da lahko in na ramo vedno položimo trudno glavo? A se zavedamo sploh, da ni dana, bila nam na lahko, bila podarjena? A zdaj, ko je vstala, od solz je oprana, je lepa, je trdna, tako kot nobena. In ta motiv, a se zavedamo, sploh se ponavlja in pravim, a se zavedamo sploh, da ni padla iz nič nam v naročje naravno z neba, zato jo držimo, da ne bi ukradla, je kakšna usoda, ki nima srca. A se zavedamo sploh, kaj imamo? A se zavedamo, da bi lahko brez nje bili? Zato pazimo na njo in zato je ne damo, da le se ji kaj nikdar ne zgodi. Kaj me je pa vleklo naprej? Slovenska beseda. Vedno sem se boril za slovensko besedo, kleno besedo, ki je šla skozi viharje v prejšnjih stoletjih in za slovensko glasbo, za slovensko ljudsko glasbo, ki je enostavno premagovala orožje, premagovala večje. In kot poklon slovenski besedi sem v tej svoji zadnji zbirki napisal eno pesem Beseda slovenska. Beseda slovenska ni trda in toga, da jezik bi zlomil vse, ko jo izreče. Nasprotno, je mehka kot božja obikoga, ko z ustnic kot žametna reka ti steče. Za smeh in za solze bila je rojena, za ogenj in led in za tisto ostalo. Ušesa pa božja tako kot nobena in čustvom brezmejnim odpira padalo. Preprosta je, hkrati pa silno bogata. Poda se gospodu, beraču in kmetu, odpira še neizrečenemu vrata, ponosno postavljamo z njo se po svetu. Branimo nje sonca, mehkobo in žamet, da ne bi se slabega kaj izgodilo, da ne bi prepozno nas srečala pamet, potem, ko izrinil bi kdo jo na silo. Iz tega izhajam, ne? A lahko smo sprti vse do smrti? Lahko uženemo vse sence in prikličemo sijaj? Lahko postanemo v prijazne vile bolj zazrti? Lahko pokopljenemo, kar je bilo za mir vse do sedaj? Lahko jezi se brat na brata? Lahko mu, ne da bi ga vest zapekla, gre nastaviti past? Lahko mu brez razloga kar tako pokaže vrata, lahko, ko vidi, da je srečen, mu odide srečo krast? Lahko gremo naprej deljeni? Lahko smo v svoji sreči srečni, če otožen je rojak? Lahko živimo, če nameni niso vseh pošteni? Lahko. A bolje, da enotni bi pospešili korak. Ta pesem je pesem za tiste, ki prej ste odšli, kot se je rodila. Če tudi je bratje dočakali niste, pa tudi za vas je razširila krila. Le enkrat rodi se država, le enkrat se ujame na dlan zgodovine, le enkrat kot prvič zaveje zastava, le enkrat tlakuje si pot za spomine. Če ravno vam ni bilo dano, da tistega junija z njo bi vstali, ker šli v Gospodov objem ste prerano,
vam hvala, da njeno ste pot tlakovali. Po njej ste močno hrepeneli, da mnogi lahko so se vanjo rodili. In tudi zato, ker ste vanjo verjeli, lahko smo jo mi naposled dobili. Oh